Dobro jutro. Ura je 5 zjutraj, danes je sreda, to pomeni leg day. In jaz sem včeraj zvečer prišel na eno fenomenalno idejo. Zdaj vam lahko povem, da ideja ni bila lih prav briljantna, ampak se splača, no. Zdaj vidim že cilj. In sicer, da gremo danes ob 5:30, 5:45, en kilometer delati izpadne korake. Torej, en kilometer izpadnih korakov. Natančneje, mislim, da je okoli 950 metrov, tam, ker sem gledal. Je pa po eni makadamski poti, tle zdraven naše hiše, tako da bo zelo zanimiv leg day. In zdaj pa najprej moram iti zbuditi oba brata, da vstane sta. Najprej dajmo zbuditi Maja. Stari, dvigni se! Zdaj bo akcija! Gremo! Zbudimo pa še Tineta, sigurno spi. Ti pumpa, sklece! Ej, svaka čast, dvigni se, kaj gremo delat, izpadne korak en kilometer. Povej, čihava je bila tu ideja. Ja, čihava, tvoja neumna ideja. Vi morate vedeti, da če ideja odbineta, ne more biti pametna, lahko samo glupa. In ne boste spali dosti cajta, bo vse zgodi. Ti ne more iti delat ob 8, zdaj je ura 5:45. Zakaj pa ti ne greš delati? Dopust. Tren je treba trenirati, tren in... Kaj vam pokažem še mojo opremcu ali kaj imam s sebo za popoti? Obvezno, Pablo, fuha. Ne, Timona, mi smo zdravo zdravljeni. In drugo, fantje moji, multivitamin. To je pa obvezno pripomoček za tako podvihe. Oblačila pa horica, ne? Bundica, znači hlačkice. Nečkej taha. In zdaj se sprašali se, zakaj imam sombrero, pač ka pada, mislim, rosi malo in eni bojo rekli, nismo iz cukra, neki ne vem kaj, bote tiho, kaj to samo pala bundi govori. Goggins, pač sombrero, kaj? Čevli, asic. Ali kaj je že? Ne vem, niti jaz sam. Torej, zdaj še moj outfit check. Moj outfit je preprost, kompresijska majica, kratka majica, kratke hlače, ker bo toplo in pač škorni, ki pada dež in bo blato. Lejte, samo da vidite, kako se bo izvajala vaja. To, en kilometer tega. To je to, gremo. Zdaj gremo na začetno točko. Začetna točka je mostiček nad našo hišo. Končna točka so pa smetnjaki na koncu polja. To bi se reklo, kdor pozna, v Ozeljanu. Končna točka je v Ozeljanu. Naredili bomo 950 metrov in to je to. Še pred štartom se je pa treba ogreti. Evo, malo poskokov. Stranska, gremo. Klasika, še malo klasike. Ker tukaj lahko že vidite mostiček. Z tega mostička bomo štartali. Tukaj je pa štartna črta. To je štartna črta. Tle se bo štartalo in naredili bomo 950 metrov, ko sem rekel, delati moramo izpadne korake od začetka do konca. 950 metrov. Fantje, povejte mi malo, kako se počutite pred štartom? Moje počutje je odlično. Zaspano. 6 ur spanca je v redu. To je malo. 6 ur ni nič. Ok, torej zaspano. Evo, Tine je že začel! Ne! Pet, štiri, tri, dva, ena! Gremo! Izpadni. Ma dobro, se tu je... Tu ni toliko. Ma ne, se smo že na koncu. Mislim, da ne gre kar v redi. Za zdaj ne gre kar dobro. Prva pauza. Moja, vi vozite. Ej, zdaj vidim, ej. Izpadne se dela do tli s kolenem drugim. Ne do pol. To bojo half repsi, mone. Pizda, polej poti do dol. Do smetnjakov. Gremo. Zdaj mi že odpira noge. Gremo. Zdaj te bom pa tako povedal. Še eno zini. Boš dal roke za glavo. Jaz sem bil inštruktor, ne visilov. Daj maj pohlej, če ima avto ključe, da se mi zapeljamo do smeti. Torej, zdaj tle se lahko vidi, kaj pomeni mentaliteta. Vem, da nismo naredili, se tu smo računali
eno uro računamo, da bomo to delali. Eno uro. Gremo, gremo dalje, gremo dalje, dej, dej. Ljudje si želijo masivnih nog. Noben ni pripravljen delati za to. Treba bo delati. Če se sprašujete, od kje družini Šulić taka genetika za noge? Iz takih treningov. Evo, to so pa razmere pri hell dayu od Šulićev. Lih kar smo šli mimo prvega ovinka, tle se pokaže tisto, kar je najbolj pomembno, in sicer ustrajnost. Mani jače na najjače. To je pa preletelo ven. To je pa vsa žlehtnoba zletela. Lejte zdaj ta boost. Ma dej, no. Gejz, ok. Pride month. Ta mesec je Pride month. Nema siče, ne jaz ne čutim neč nog še. Ma jaz tudi ne, mene je lih malo tako. Jaz sem komaj začutil jih. Vse mislim, da nam kar gre, no. Nitko slabo. Poglejte to pot in predanost cilju na juriš. Fantje, ponosen sem na vas. Alej, to noge. Evo, prva ukrepa. Sara, rabimo za pit. Tine prinesu svoje. A ja, Tine ima pa skrivni napitek. To so pa... Tje noter je tren, če še ne veš. Steroidi, ne? Povej, je dober? Ja. Kaj lahko probamo tudi mi malo? Ne. Zakaj? Zdaj samo za one, ki trenirajo kickboks. Rio Doro, če češ kakšen sponsor, ma sej ni. Zdaj ni potrebe, ma. Lahko se kaj zmenim. Evo, to pomava jaz in moj drugi brat, pač Brokis. Majna, je voda veš noter. Ne pijem voda, samo tren. Nimen trena z manjko. Bo to puno poleto? Ja, skozi ne, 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 ti kaj tisto spiješ je konc. Mahari jezik do tli. Seveda, tisti, ki je pil cukr, že nadaljuje. Poleko je pospešil uni, ki pije cukr. Samo to tudi ni pravično, ne? Jaz nosim liter in pol radenske, on nosi sokec 200 ml. Tu ni enako teža. Znam še če dol, kaj bo prska snamka, ne zalije. Daš, ja, ujej. O, ops. Moramo pohiteti. Dej, pospeši, dej. Dej, ljudje spijo. Ej, pa ta ovink je zdaj super, ker prije malo dolince, pa bomo lahko malo se skotalili dol. Je kaj? Ue je. Je kaj? Bežmo naprej. Bližamo. Bližamo se ciljni ravnini. Po tem ovinku je še en ovink. Na desno in tam je pa ciljna ravnina, ki je dolga približno enih, reči piše 250 metrov. Tisto je pa ciljna ravnina, ki nas bojo pričakali tudi ljudje. In nam zaploskali za takšen podvig, ki ga noben v šem pasu še ni opravil. Kako se počutiš, zdaj smo nekje na polovici? Počutim se tako, da moram delati v osmi. Tisti dež tam je zmera bolj jasno. Zmeri bolj blizu. Daj mi en sip. Sip, sip, akari. Kar je čudno, da ni nobena po polju. Ob taki uri so lahko samo tri retardi. Spravi, zdaj on je rekel, da smo mi retardi, ne? Sam sebi v bistvu. Se vam povem še jaz. On lahko da meni dobro motivacijo. Ja. Zdaj si mislite, da vas lovi medved. Ma lih to bi ostal. Ja, sej, če si pička je tako. Evo, zdaj se pa usulo. Zdaj smo pa najebali. Odlično je, odlično. Mislim, te ideje, dejte Bineta čim bolj podpirati pri teh idejah, prosim, no. Ker to je res to enkratno neverjetno. Tine že gre v zadnji zavoj. To je zadnji zavoj, ki nas popelje prek ciljne ravnine, vse do smetnjakov, kjer nas že pričakuje neverjetno število ljudi. Evo ga in moral je popiti sok. To je zadnja ravnina. Če pogledate tja dol, vidite konec pri tisti oranžni hiši, ki je dokaj blizu, a hkrati tako daleč. Zadnji del zadnji. Poti. Zadnji. Tine, prosim povej, motivational quote za vse, ki to gledajo. Neka bom bruhu. Ma daj nehi, daj stari, kaj tako težko je.
If you want to succeed, as bad as you want to be. Ima, Sara, pridi bolj blizu. Pizda, zdaj bom jaz tu po ustah. No. Ma uf. No. Veš, ko je? Je zacvela. To je, aaaah. Ma prokleta svinja. Ma ne, ma smej se, ma mislim, ma to ni normalno. Ne. Meni zdaj v zadnji ciljni ravnini, da mi to narediš, da je, bom ja zaden. Kaj zgledamo normalni? Ne. Ne, to je tudi res. Zakaj si tako drugačen, ko jaz in Maj? Od poštarja. Ha, zanimiva ugotovitev. Od kje pa take noge? Takih noh nima poštar. To je mama dala genetiko. Lejte. Mašina. To je pa mašina. Tine, kako da si se odločil za ta challenge? Se nisem. To je bilo vse prisiljeno. To je vse se zmuku, s prisilstvom, tepenje, itd., itd. Ja, ma, ker sem prišel zjutro, v sobo si ti že delal sklece. Ja, ma, tisto jaz tako spim, v takem položaju. Dej, jaz pa... prosim pomahati dol našim vsem, ki nas čakajo. Oboževalcem. Prihajamo. Zdaj vam lahko povem, da ideja ni bila lih prav briljantna, ampak se splača, no. Zdaj vidim že cilj. Ne vem, koliko je šlo že? 100 metrov. Ja, recimo. Ej, pokliči tako arkoli. Vsi spremni v Sloveniji. Pridite na Hell Day k brači Šulič. Pa bomo videli, kaj boste upali narediti. Žal nas je pri organizaciji dogodka malo presenetil dež. Ampak to nas ne ustavi od največjega podviga v zgodovini Šempasa. Maj se prvi bliža ciljni črti. Besedo pa predajam zmagovalcu. Kje ste vsi hejteri zdaj? Neki ste pisali, da sem slab, da ne morem. Dejte jih tam slabiče. Ah! Še zadnji. Najlepša hvala vsem za udeležbo in za takšno spodbudo in da ste nas obiskali v takšnem številu. Najlepša hvala. Stari deka, ne moram niti laufati. Juhej, 950 metrov izpadnih korakov, mislim, to je, hej, kaj taza so v Šempasu, še ni zgodilo. In to lahko naredijo samo brača Šulič. Lejte, zdaj vi tiktokerčki, če imate kakšen izziv, pridite sem, samo pomenili. Mi bomo naredili tudi kaj, ne? Točno. Ne mi tam neki treninge snemati na tiktoke, kaj tisto ni neč. Ja, jaz upam to, jaz upam tisto, jaz upam tretje. Ne upaš, pridi sem, se pokaži. Tine, kaj boš povedal? Jaz ne spredam hejta. Mi ne spredamo hejt. Ja, tišina. Ne. Tišina. Hejteri ste. Zdaj pa se vračamo nazaj na štartno črto in potem domov kaj pojest. Trening smo naredili za noge, jaz sem Maj sicer hreva še v fitness. Nisi še končil z mano, samo toliko. Hell day ni še končan. Tako da, mislim, to je pa retard. Jaz sem ful srečen in vesel, da smo naredili ta challenge. Ker vem, da, ma ne 90%, 99% vas teha ni sposobno narediti. In zato sem vesel. Ma ne, mislim, to je pa neverjetno, res. Vse ste slišali tudi Mil Prep od Tineta. Mil Prep je fuha, ne? Mogoče malo tekočince, ma. Bistvena je fuha. In to si tudi danes naredil za tak podvig. To so samo beljakovine. Ljudje božji, to je brača Šulič. Like, share, subscribe na naš YouTube channel, najjači vlogi v Sloveniji. Mi smo edini, ko delamo take podvige. Če se najde še kdo, ki bi rad to počel z nami, feel free to come. Če imate kakšna ideja, kaj bi posneli na sedne, napišite dol v komentar. Dor ne skače, ni Sloven. Hej. Zdaj, ti, mor meni delati upom v jajce. Se stunu, boš naredil mi zajtrk. Jaz se hram umit, Maj pospravi mi sobu. Ti zdaj, lepo bit brača Šulič, ne? To je pa gazda. Viš, da jih ne morem dati dol. Thank you.
Ok, meni je bilo cool, meni je bilo fajn in upam, da bomo še ponovili ta challenge. Kaj rečeš, Tine? Upam, da nikoli več. Upam, da se ne zbudiš več s takimi glupimi idejami, res. Če mislite, da se je dan zaključil, se motite. Zeremo v fitness. Če ste mislili, da je 1000 metrov izpadnih korakov zadosti za leg day, se krepko motite. Jaz in Maj greva zdaj še v fitness. Tako da še tam odbijemo noge in potem pa še skok v Sočo. In to je to, takrat bo šele konc. Jaz ne bom prav nikamor skakal. Zakaj bi jaz zdaj zmrzal v pizače? Ni treba. Zakaj bi se jaz budil zjutro ob 5 uri in šel delati 1000 metrov izpadnih korakov? Zakaj? Zato narediš vlog. To je to, leg day smo končali, v fitnessu je bilo kratko, a sladko, ampak noge so mrtve. Če še ne veste, ima tudi Instagram Brača Šulič, tako da bežte followa tudi Instagram. Bomo začeli objavljati bolj redno, malo hor. Ko nas ljudje sprašujejo, ja, od kje vam take noge ima, kakšne noge imate? Ja, seveda, da jih imamo, zato ker tudi treniramo kužvali, zato imamo take noge, če ne jih ne bi imeli. Ko vidim tle po fitnessu, ljudje trenirajo ono dve serije po čepu, tri serije, unga, dve serije, tre... To ni to. Fantje moji, mi smo danes naredili 1000 metrov izpadnih korakov in potem smo prišli še v fitness odbiti malo noge. Pač to je pravi leg day, ne pa neke tam za, ne bom rekel kaj, no. Zdaj bomo pa poklicali še našega brata, da vidimo, kako je pri njemu na delu. Ja, hvala. Ojla. Kako so noge? Ma neč ne čutim. Neč ne čutiš? Ne. Zareč bi lahko šel še eno v seriju. Ja, ne čutim res neč. Evo, tle pa vidiste, to je pa definicija živali. To je žival, beast, tip ima fresh legs. Po 1000 metrih. Izpadnih korakov ima fresh legs. To je pa regeneracija, ker po takem leg dayu ali pa pač po takih treningih, ki jih delimo mi, se moraš pravilno regenerirati, drugače ni šans, da zdržiš take treninge, tako intenzivnost, tako kilažo in take ponovitve, ko jih delimo mi. Zdaj ne bomo kazali, zato kabine se preoblači pač in njegova punca ne pusti, da je nah na posnetkih in to. Mislim, ne bi bilo niti vljudno, ne? Da bi bil. Lahko vam pa pokažem Sočo. Kot lahko vidite, bine tu sploh ne grejo več gor kopalke. To pa zaradi leg gainsov. Ej, zdaj pa trenutek resnice. Regeneracija beast mode. Laganica. Res. Lej zdaj. 3, 2, 1, gremo. To je to. Regeneracija na polno. Tle se uživa. Stari top. Zakaj bi zmrzal, če mi ni treba? Štekasno. Vlog se bo počasi zaključil. Če do zdaj še niste stisnili subscribe buttona, dejte ga stisniti. Like, share, subscribe na YouTubeu. Pejte nas followat na Instagram profil Brača Šulič. In do naslednjega vloga. Bodite dobro. Ajde, čau.